Med vožnjo vozilo pogosto zadanijo manjši ali večji delci, precej manjši kamni, ki običajno povzročijo praske ali manjše poškodbe. No, te pa znajo biti moteče. Pri tovrstnih poškodbah odločitev za profesionalno popravilo veliko krat ne pride v poštev. Takšne poškodbe lahko hitro, enostavno in ugodno popravite kar sami. Z originalnim korekturnim kompletom za samostojna popravila laka. Popoln komplet korekturnega laka sestavljata osnovna barva in prozorni lak. Površino vozila v praski očistite, saj mora biti čista, suha in brez maščobe. Pred uporabo temeljito pretresite stekleničko z osnovnim slojem oziroma barvo. Po nanosu osnovnega sloja pustite, da se suši približno 20 do 30 minut in nato nanesite še zaščitni lak. Vaše vozilo je urejeno in popravljeno. Manjše napake na vašem vozilu ne bodo več vidne. Originalni set za popravilo prask na vozilu lahko kupite v naši spletni trgovini shop Porsche Interauto.net. Naročite in pošljemo na dom.